Ne samo preko ekranov, tudi v živo se družimo, izobražujemo, spoznavamo istomisleče ljudi. Celo posebno potovanje organiziramo. Daj preveri klepetobkavi.si, tam klikni pod dogodki, pa da se spoznamo v živo. Bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne s sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Toliko je stvari, toliko je orodij, možnosti in priložnosti, ki nam lahko pravzaprav pomagajo, da bolj spoznamo sebe. Ena od teh krasnih vrhunskih stvari pa je vsekakor Džotiš, bolj poznan kot indijska astrologija. Žal pa je beseda astrologija vse prevečkrat, kako ne rečem, kar dobesedno, zlorabljena, in sicer za neke marketinške trike, nekih hitrih vedeževalskih in ne vem kakršnih koli pač že. No, v oddaji Klepet ob kavi pa astrologijo, predvsem indijsko astrologijo, spoštujemo in cenimo kot znanost, kajti le znanost to je. Dajmo si pogledati nekaj osnov o indijski astrologiji Džotiš. Džotiš je indijska astrologija in izvira iz pradavnih vedskih časov, star več kot 5000 let. Pomaga nam razumeti, kdo smo, po kaj smo prišli in kakšni zakoni nam vladajo. S to vedo lahko razumemo našo preteklost, sprejmemo sedanjost in ustvarimo boljšo prihodnost. Razkriva, čemur smo sedaj namenili največ pozornosti, in pomaga prepoznati posledice našega preteklega dojemanja sebe in življenja. Takole, danes bomo še govorili o Džotišu, tudi vseh tistih zanimivih dejstvih, ki mogoče še ne poznamo ravno dobro. Tina Oro pa je tista, ki danes prihaja k meni na kozarec vode, enostavno zaradi tega, ker je čas, da sprejmemo to pomoč, ki jo dejansko imamo na voljo že nekaj tisoč let. In sam študij astrologije, da nekdo postane svetovalec, kot je Tina Orel, to seveda ni iz danes na jutri, temveč je kar nekaj let trajajoča zadeva, in tudi velikokrat rečejo vsi tisti, ki opravljajo to delo, da se pravzaprav učiš celo življenje. Kaj človeku takrat ponudi, kaj nudi, kakšno znanje, torej tisto, ki bi ga morali imeti? No, se to bo pa sama povedala Tina, jaz jo že slišim. Ja, jo že slišim. Evo, kar naprej, lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvala lepa. Izvoli. Moram povedati, da sem bila že pri velikih naših gostih doma. Velikrat. Ampak v tako čudovitem okolju, ko pa ti živiš, pa ne vem, če kdo živi še najlepše kot ti. Ja, hvala. Si opazila, se ti je dopalo, kaj dosti zelenje, ali kaj? Ja. Veš, ko si ti meni prvič naredila Džotiš karto, sva imela po telefonu, ali? Ja. In sem si tudi snemala in tako naprej. In potem, ko sem bila pri tebi na obisku, sem rekla, pa pismo, pa kaj nisem izkoristila tega za en tako lep, čudovit izlet v kraški svet. Ja, sej. Dejva zdaj temu kraju, ki ga tako upevava, tudi ime Kazlje, to je 10 km pred Sežano, ne? Ja, Kazlje, ja. Uh-huh. Tam imam pisarno, v bistvu vsej strankam tudi povem, kam morajo prideti, tako da ni problem, čisto vsi dobijo. Uh-huh. Lahko najdeš, ampak dejansko si čist stran od civilizacije, čist stran od vsega, kar se dejansko dogaja, in takrat si ljudje pravzaprav po dolgem času vzamejo čas samo zase, ne? Ker tam se gre pa sam za njih, ne za otroke, ne za mamo, ne za taščo, ne za nobenega drugega na tem svetu, niti za šefa, niti za nič, kakor pravzaprav samo za njih. Ja, sej tu je namen, ne? Tu je namen, da res pridejo, sej nekdo, ko nima izpita, se lahko tudi po telefonu slišamo, ampak tisti, ko ima izpit, si pa enkrat v življenju lahko vzame 3 ure in se nekam pelje. Ne? Tako pač jaz to mislim, ker če želiš, boš vse naredil za to. Ker dobro, sej ne pomeni zdaj, da jaz se ne potrudim za tiste, ki se slišimo po telefonu, to sploh ne. Ampak, kakor si rekla, kraj, potem moja pisarna, ki je tudi energetizirana, pa pojoči kamni, vse skupaj naredi, potem še piko na i. Šivilja za svoje delo potrebuje škarje in platno.
ti pa pravzaprav za svoje delo potrebuješ podatke, da lahko potem operiraš s planeti, hišami in vsemi temi zadevami. Kaj pravzaprav se dogaja v ozadju? Ker ljudje, pač, ko te pokličejo, ko pridejo k tebi, slišijo vse te stvari, na katere se pa pač ti moraš najprej pripraviti, v tem smislu, da imaš nek izračun, da se ta natalna karta, kot se ji reče, da se v bistvu odpre. Ja, rabim rojstni datum, uro rojstva, datum, uro in kraj rojstva. Zdaj osebe, ki ne vejo ure rojstva, grejo še zmeri lahko po rojstni list, če tam če obstaja, da je napisano. Če ne, pa je že sam podatek, dopoldne, popoldne je že dosti. Sem imela že primere, ki niti dneva niso točno vedli, ali je en dan ali drugi dan, tako da smo potem za tako osebe potem rabimo malo več časa. Ne? Ker moram jih vmes še kaj poklicati, da jih še kaj vprašam, da vidimo, katero znamenje pride. Ker znamenja so si med sabo različna in oseba, ne vem, če je škorpion je taka, če je Venera je pa čist drugačna. Tako da že potem lahko vidiš, kam se bolj nagiba. Čist eno tako neumno vprašanje, ampak še vsem se mi zdi, da na mesto. Kaj ima indijska astrologija, kakšno vezo ima to s horoskopom, ki ga preberemo v reviji, recimo? Nima veze. Nikakr. Ne, ker ta horoskop, ko se ga prebere v novicah, odzadi neka oseba piše, verjetno gleda po zahodni astrologiji. In pridem vse na koncu, je vse isto, ne? Ne, zdaj, da ne govorim, da je to čist drugo, ampak če bi bila pa odzadi neka oseba, ki je džotiš gleda, pol bi pa bila veza, ne? Ker malo je drugače, no. Interpretacija predvsem drugačna, tle se gre bolj na psihološki pogled. Ampak vse je, ne, recimo imamo teh 12 znamen, a ne, in zdaj 12 sort ljudi obstaja in to je to. Tak se mi zdi vse skupaj malo preveč na prvo žogo, ker recimo je pomembno, recimo jaz imam veliko planetov v osmi hiši in to nekaj pomeni in teh hiš je več pa tak, ne? Ja. Planetov je 9, hiš je 12, tako da en pol že tu pove, da neki prostorčki ostanejo prazni. To pomeni, da oseba v tisti prostor, tisto hišo, kamor ne pade planet, ne bo posvečala toliko pozornosti, kakor si ti rekla, da imaš v osmi hiši. Ne, se pravi, ti boš več časa v osmi hiši, več boš posvečala pozornosti, transformaciji, psihologiji in takim stvarem, ko nekdo ima prazno, recimo. Ne? Ampak nekaj te je do tega verjetno pripeljalo, ali ena slaba izkušnja, ali neka stvar, da si sploh začela o tem razmišljati. Ne? Zato se potem kakšni ljudje tudi ustrašijo, samo nečem noč imeti v osmi hiši. Jaz rečem tudi nad slabega. Jaz imam čudovito življenje, pa ja. Polno osmo hišo. Evo. No, vidiš pa, očitno si že šla čez tisto, ne? Si premagala strah, si premagala neke blokade in si zdaj naredila, kumetul si razcvetela. In tu jaz vsem ljudem želim to povedati, da tudi če imajo polno osmo hišo ali pa 12 ali pa tako, šesta je tudi, ni tu noben bav, iz minusa naredimo plus. In pa razložen, kaj to pomeni, da se bo lahko še v življenju zgodilo, da bodo imeli malo več preprek, ampak sej, ovire so zato, da jih preskočimo, ne? Absolutno in se nekaj po poti naučimo. Ja. Zdaj, videla sem, opazila sem, ljudi podpiraš ne samo za tisto obdobje 3 ur, tudi v svojih 3- in 6-mesečnih programih, kjer so zraven vključeni od SOS klicev do pogovorov s tabo v živo ali preko telefona, kakorkoli pa že. Ampak še preden greva na to, veliko krat, tudi nazadnje, ko sem bila pri tebi, si mi rekla, aha, zdaj, tranzit za to in to, a ne, imaš pa do takrat in takrat, ne. Ta beseda tranziti, kaj to v bistvu pomeni? Čisto domače. Ja. To pomeni, recimo, planeti so nad nami. Točno, trenutno, kaj je zdaj nad nami. Ja. Karta je bila pa v trenutku rojstva. In ko mi te dve karte, tukaj je zdaj na nebu in našo, ko smo se rodili, damo skupaj, dobimo še eno dodatno informacijo. Aha. Ne? Tukaj izlagamo, kot da bi izlagali stvari in potem, zdaj imamo to karto in imamo tranzitno karto. In potem točno vidimo, aha, oseba je taka, ampak zdaj pa tu vpliva na njega, ta tranzit. In tako da potem moramo
v bistvu moram jaz se kar fajn igrati, ne, in primer je, tako da bi šah igrala v glavi sploh, zato da tu dam skupaj in povem stavk ven, ne, recimo. To bi bilo najbolj po domače. Tako da tranzit je samo trenutna situacija, kaj je zdaj na nebu nad nami, kaj se dogaja. Predpostavljam, da kot vse v življenju so tranziti, ki so dobri, pa tranziti, ki so slabi. Ja, seveda so tranziti, ko so dobri in tranziti, ko so slabi. Če sam pogledamo to leto, so bili zdaj kar precej slabi tranziti, dosti jih je šlo v rikvrc, ne, retrogradni so bili, Mars, Jupiter, Saturn, vse to je bilo retrogradno. Tina, jaz ti povedala direkt. To poletje je bilo najtežje poletje v mojem življenju. Ja, pa nisi edina, ko si to rekla, ne. In predvsem zaradi tega, jaz sem se še kar držala, ampak zaradi tega, kar se je drugim okrog dogajalo. Tukaj le smo sedele v tej dnevni sobi še z ostalimi, vse ste isto govorile. In govorile ste o pretresih in potresih. In jaz sem v Indoneziji na Baliju doživela več kot 100 potresov v 23 dneh. No, ja. In ti potresi ne bi bili še nič, če ne bi bilo vseh pretresov, ki so se dejansko dogajali v Sloveniji doma za drugimi, mojimi ljubimi ljudmi. Ja. In se opravičujem izrazu, ampak bilo je za J poletje. In ljudem se je res, res, res dogajalo. In tukaj sem se spomnila na tebe, pa sem rekla, pismo. Opozorjanje smo bili. Ja. Ampak dokar ne pridemo v situacijo, včasih niti ne verjamemo, ne? Tako da jaz zakar držim, no. Sej včasih padeš, se ne držiš, pozabiš, ampak pol si sama sebi rečem, pa sej vse orodje imam, vso znanje imam, zakaj nisem upoštevala, ne? Pol se sam spomnim, koliko je pomembno, da bi še bolj upoštevala. In sem si že dosti pomagala in upam, da si bom še pomagala in tudi mojim bližnjim, ne, da bom in vsem osebam, ki pridejo k meni po pomoč, želim ful pomagati, že s tem, da jim osvetlim pot. Glej, zdaj je taka situacija, tak tranzit, drugi mesec bo lažje ali pa čez eno leto bo lažje. V tem obdobju pa imaš čas, da narediš tu in tu, vse jim povem kaj, ne. Recimo, da grejo več v zelenje, da se ukvarjajo športom, da se morajo fizično spotiti, vse tu jim povem. Zdaj, ali bodo to naredili ali ne, pa je na njih. Ja, v bistvu si tudi malo trenerka ravno v teh programih, ki jih imaš 3- in 6-mesečni program. Pa rabimo koga v življenju, da nas malo brcne v rit, vsega cajta, ne? Ja, točno tudi. Neko motivacijo rabijo ljudje, neko podporo, če ne razumejo, recimo, jaz govorim, tako, ko si zdaj ti me vpraša, kaj so tranziti. Meni je to logično, kaj so, ampak oseba, ko prvi sliši, ne ve. In včasih jaz to pozabim, ker že toliko časa delam, da je potem, prav zato so te programi namenjeni, da mi oseba lahko pokliče, ej, jaz pa tega in tega stavka nisem razumela, mi lahko še enkrat razložiš. Aha. In potem bolj počasi in še enkrat lahko razložim. Lahko čist preprost stavek oseba, ki se ni študirala 4 leta kot jaz in ki se ne toliko časa s tem ukvarja, ne more vedeti. Jaz včasih pol si mislim, da bo vedela, pa lahko, ki tudi včasih mi osebe reče, ja, sem razumela, ma si razumela res, ja, pol pa vidim, da sploh ni, ne, ki me čez par dni kliče nazaj. Ja. Tako, zato sem pol jaz prišla do tega spoznanja, da si želim biti ta desna roka ljudem, da me lahko pokličejo večkrat, da lahko gremo večkrat čez karto, pa da večkrat lahko pridejo v moj prostor, ki je energetiziran, tako, ne. Tu sem dobila prav tako idejo. Ja, da je support in tu je prav sem preimenovala ta program metoda Zlata transformacija. Tako da bo oseba res, jaz si želim, da bi naredila ful veliko transformacijo na koncu. Da se bo spremenila, da bo sama čutila in tudi drugi, da bodo opazili, da je res zdaj pa bolj stoji na nogah, ne. In se mi zdi, da je to pravi način, ne, zaradi tega, ker če takle pogledamo, ne, se veliko ljudi govori, ne, ja, spremembe, in gor in dol in spremembe in sem in tja. Ampak v bistvu je prvi korak k spremembi in k slati transformaciji, da sprejmeš samega sebe. In ti pravzaprav z natalno karto v bistvu daš človeku vse informacije in vidiš, lej, ti tole si, ker lahko pride k tebi nekdo, ki ima veliko fasade na sebi, pa ki se dela, da je nekaj, kar ni,
v bistvu ga ti vidiš točno tazga, kakršen je. Sej tu je, ne? Včasih so ene osebe se prej odprejo, ene pa imajo kar dobro masko, ne? Na obrazu. So, jaz jim tudi povem, ne? Eni imajo tudi predispozicijo, da bi lahko bili igralci. In taki ponavadi kar imajo masko na obrazu in govorijo, da vse ok, globoko v sebi pa ni ok. Ampak jaz v treh urah ne moram tako osebo takoj prečitati. Tudi psiholog verjetno ne bo samo enkrat prišel in bo že dal diagnozo, moraš večkrat prideti, ne? Da bo on lahko res ocenil in ti dal tisto diagnozo, zdaj pa imaš tu in tu, pa naredi tu in tu. Kar večkrat, tudi po leto hodijo v psihologu ljudje, ki je super, ne? Da grejo in da se spremenijo. Zato sem potem tudi jaz rekla, da si želim dati priložnost ljudem, ker eni ne morejo se prvič odprti, je prezgodaj. Da potem lahko drugič, tretjič, četrtič, pa se mogoče četrtič odprejo, pa ni treba, da mi čisto vse povejo. Mene ne zanima, jaz sam želim toliko, da mi povejo, da jim lahko pomagam. Toliko, ker tisto, kar jih muči, pa moram vedeti. Ker če tega ne vem, jim ne moram tistega pomagati. Ne? Če niti ne en, s kančkom, ne vem, roke nakažejo, da jih pa nekaj boli. Ne? Prej si mi omenila, da smo zdaj sploh prišli v tako obdobje, ki je super za nove začetke oziroma, da je zdaj vse splošno za vse nas tak tranzit, ki je bolj ugoden, kot je bilo tole divje poletje. Septembra se je začelo, čeprav septembra so dosti ljudi še jamrali, da ni še ok. Septembra je Venera prišla v tehnico in bo bila do januarja 19 v tehnici in je ful lažje obdobje za sklepanje novih prijateljstv, za nove zveze, da se ljudje zaljubijo na novo in za sklepanje novih poslov. Ful lažje se bomo povezovali med ljudmi, ker do, recimo, če gledamo še avgust, pa tudi še polovico septembra je bilo težko to povezovanje. Je kar padlo v vodo. Je kar padlo v vodo. Se pravi, kako se počutiš takrat, ko ljudje ne vejo veliko o astrologiji oziroma niso še te informacije bile tukaj javne, da bi se tako govorili po televiziji, tudi kakor se midve pogovarjava pa tak. Velikrat verjamem, da se še kdaj zgodi, da te ima kdo za neko vedeževalko, šlogarco, čarovnico, kar je v bistvu zelo žaljivo, glede na to, da si res na nek način kot en znanstvenik, ki se ukvarja s to znanostjo in študiraš vse možne in tranzite in vse ostalo. Kako gledaš na to? Ja, zdaj sem se že navadila, meniti več negane. Na začetku mi je bilo malo težko, ker nisem vedela, kako povedati, pa začneš pol malo se braniti, ne, v tem smislu. Zdaj pa me sploh ne, jaz povem, pač kaj sem, kaj povem, povem tudi, da nič ne napovedujem, nič ne šlogam, nobenih kart ne mečem na mizo, nimam kristalne krogle, imam kroglo za podporo, za zdravje in za ljubezen, ma tu so druge stvari, ne zato, da gledam noter v njo. In uniko razume, uniko pa ne, se sploh ne obremenjujem s tem, ker vsak človek, jaz tu verjamem, da tisti, ki ti je namenjen, bo prišel na svetovanje, uniko pa še ni na tem nivoju in ne bo prišel. Ko je učenec pripravljen, pride učiti. Točno tu. Zato se sploh s tem ne obremenjujem. Tudi doskrat se kdaj zgodi, da kakšna stranka se napove, pa potem je ni, ne, na seanso, če bi lahko rekli, na to svetovanje. Ampak jaz pol zmeri pogledam, ker tudi Jyotish uči, da pogledaj situacijo iz drugega zornega kota. Zmeri si rečem, ok, mogoče poseba ni bila pripravljena slišati to, kar bi ji povedala. Zato je ni bilo. Ali je zbolela, ali se je avto pokvaril, kakšni tudi ne javajo. Vse kakšni javajo, ampak kakšni tudi ne javajo. Ok, jaz nisem nič jazna, ker vem, da je odzadi sigurno en razlog. Ali ni pripravljena, ali je boljša, ker energetsko ne bi šle skupaj, da osebe ni bilo. Tako da zmeri se v življenju zgodi tako, kot se more. Samo vse naš um naredi tako, da bi vse radi vedeli. Ne? Najlepša hvala. Tina Orov je bila danes v naši družbi. Hvala lepa, Tina. In Tina Orov, ki v svojih 3- in 6- mesečnih programih ljudem pomaga tudi do tega, da zares naredijo tiste korenite spremembe preko sprejemanja sebe, prepoznavanja lastnih potencialov, pa tudi tistih hakelčkov, ne? Je tudi avtorica meni zelo pomembnega stavka za mene in za moje življenje.
pa verjamem tudi za marsikoga drugega in sicer, ko se ti najbolj mudi, se usedi. To so te pokrovci, da ko odstranimo vrhnji del, lahko prežvečimo, pojemo in hkrati zaužijemo vse, kar je najbolj žlahnega v panju. Ne samo preko ekranov, tudi v živo se družimo, izobražujemo, spoznavamo istomisleče ljudi. Celo posebno potovanje organiziramo. Daj preveri klepetobkavi.si, tam klikni pod dogodki, pa da se spoznamo v živo.